I svobodni. Prvič, okrog vratu nam visijo zunajsodni poboji, ki jih še nismo reflektirali, ne politično, ne sodno. Drugič, če naši mrtvi ležijo kar tako naokrog, mi pa hodimo po njih, ne moremo biti mirni. Že Sofokle je pisal o tem, da je treba mrtve pokopavati. In tretjič, zunajsodni poboji se dogajajo še danes, z ubijanjem še nerojenih otrok. Kot človeku ne en... Še enkrat opozarjam, isto stvar. Prosim, držite se svoje teme, tiste, ki je določena. Če ne, prekinite in sedite. Hvala. Ja, nadaljujem s drugimi. Kot človeku ne enemu, ampak na tisoče ljudem, kar tako jemljemo življenje, seveda ni več ovir, da mu ne bi storili tudi česarkoli drugega. Ni reči, ki bi bila neprimerna ali nespodobna. Teža, ki visi nad posamezniki in našim narodom, je torej velika in ni čudno, da se izraža tudi v sovražnem govoru. Zaskrbljujoča pa je otopelost za to hudo, ki se dogaja okrog nas. Če se namreč ne odzivamo, lahko počasi postane nekaj tako običajnega, da nas niti poziv k klanju ne gane več. Sovražni govor bomo torej preprečili le, če se bomo osvobodili, kot posamezniki in kot narod. To pomeni, če se bomo osvobodili laži, če bomo prenehali pobijati in se prenehali sprenevedati o pravicah, ne da bi poznali tudi svoje dolžnosti. Hvala lepa.